Predstavljamo vam največjo pomursko srednjo šolo, srednjo poklicno in tehniško šolo. Vsak dan se nas na obrobju Murske Sobote v šolskem naselju zbere skoraj 800 dijakov in dijakinj ter več kot 70-članski učiteljski zbor. Pouk poteka v sodobno opremljenih učilnicah in delavnicah. V prosti uri pa se lahko okrepčate v šolski jedilnici, prelistate časopise in knjige v šolski knjižnici ali poklepetate s prijatelji v skupnih prostorih. Na srednji poklicni in tehniški šoli izobražujemo v 4 programih srednjega strokovnega izobraževanja, in sicer za poklice elektrotehnik, strojni tehnik, tehnik oblikovanja in tehnik računalništva. Programi se po 4 letih izobraževanja zaključijo s poklicno maturo, ki obsega pisni in ustni izpit iz slovenščine, pisni in ustni izpit iz matematike ali tujega jezika, pisni in ustni izpit iz strokovnega predmeta, elektrotehnika, strojništvo, umetnostna zgodovina oziroma računalništvo, 4. enota poklicne mature pa je izdelek oziroma storitev in zagovor. Meni pa najbolj všeč to, da lahko sodelujem pri snemanju oddaje Mi smo se PTŠ, ki se predvaja na televiziji AS. Meni je pa najbolj všeč možnost, da opravim izpit za nemško jezikovno diplomo. Meni je pa najbolj všeč, da hodim na izmenjave. Jaz sem bil že na Portugalskem in v Belgiji. Nova pa je našal najbolj všeč Marek. Dan je najbolj vrednik, da v petek smo ni konec zodja vrne. Meni je najbolj všeč to, da smo se pri razvijanju našega programa tehnik oblikovanja zelo potrudili, saj nas učijo številni priznani umetniki. Meni pa je na šoli najbolj všeč pristop profesorov, pa to, ko se potrudijo, ko nam dobro razložijo snov. Meni je v šoli tako fajn, ko sploj nešče novi. Na srednji poklicni in tehniški šoli izobražujemo v 4 programih srednjega poklicnega izobraževanja,
in sicer za poklice avtoserviser, elektrikar, mizar in inštalater strojnih inštalacij. Programi se po 3 letih izobraževanja zaključijo z zaključnim izpitom, ki obsega pisni in ustni izpiti slovenščine, dijaki pa predstavijo še izdelek ali opravijo storitev. Po končanem izobraževanju se lahko zaposlite ali šolanje nadaljujete po tako imenovanem sistemu 3 plus 2 v poklicno-tehniškem izobraževanju. Vse to in še več je Srednja poklicna in tehniška šola Murska Sobota. 3 plus 2.